venerdì 3. Ja sve skozi podarjam, da večina žensk ima razvitega postkonvencionalnega morala. Ne čuti, da mora v dani situaciji narediti vse, da ta dva dečka prideta k detku in babici. Tega notranjega moralnega kompasa ona nima. In lahko bi asistirali pri tem, modreci, kdorkoli, stroka, ki se dejansko spozna na te stvari, ker ta uradna CSD stroka oziroma stroka, ki nastane na fakulteti za socialno delo, to ni stroka. Dajte, jaz sem iskreno namigujem, da je veto pri, v taki situaciji to, da otrok prejema ljubezen. Ljubezen pa prejema samo detka in babice. In ta Anja Kopač Mrak, nič ne šteta, nič. In sufleri so prežeti s feministično ideologijo. Ta domuje na treh ključnih fakultetah. Fakulteti za socialno delo, na filozofski fakulteti in FDV-ju, kjer je ministrica doktorirala. To je ena sama ideologija. Tam perjo možgane študentom, namesto da bi poučevali. In dokler bomo imeli takšno izobraževanje, se nam bodo koroški, dečki ali pa prekmurski dogajali po tekočem traku. To je moralno sprevrženo in treba je drugače ukrepati. Moralno razsodno je treba ukrepati. Gospod Deb, glede na to, da ste rekel, da imate malo časa in se boste kmalo poslovili od nas, še eno vprašanje. Kako komentirate to, da v parlamentu, na komisiji za peticije, v različnih komisijah ne vlada, ne poslanci bežijo, bojkotirajo te razprave in dejansko, kako sem rekel, bežijo od konkretne razprave argumentirane? Glejte, nivo politične kulture je tako na psu. Mi ne premoremo poslancev, ki bi rekli bobu bob. Se pravi, da dajo svoje koristi politične stran in razsoja po svoji vesti. Jaz verjamem, da ima veliko poslancev neko svojo vest. Ampak ker jim to ne koristi, se ne upajo izpostaviti. In dokler bo politična kultura v našem državnem zboru taka, da bodo ovce glasovale, ne pa, da glasujo po svoji vesti. Jaz poznam par poslancev. Jaz vem, da niso tako enoumno za ministrico. Jaz vem, da imajo notranji čut. Popolnoma drugačen. Ampak politična kultura je na psu. In dokler se poslanci enkrat za vsele ne streznijo na način, da bodo glasovali po svoji vesti, potem se nam pišejo slabi časi. Jaz apeliram poslance, da naj pobrska po svoji čuječnosti, autorefleksiji, naj uslišijo svojo vest, če jo imajo, svoj močan nadjaz in naj glasujo po svoji vesti. In naj imajo tudi, kako naj rečem, nekaj testosterona, nekaj jajc in naj bojo pogumni in naj uslišijo svojo vest. To je moj napotek, preden se poslovim. Hvala lepa.